Živijo. Evo, tele kure so zaprte v kletko, približno tako, kot so Slovenci zaprti v Sloveniji. V nevidni zapor. Marjan Šarec, imam rešitev za Slovenijo. 2025 bova dala vse v penzion. In to bo smešno, ker ti nisi več smešen, ti si žalosten. In smešno bo pa tako, da bomo posadali vsako leto, boš napisal v proračun noter, da bomo dali milijardo za posaditev sadnih dreves. 8 milijard rabimo, da posadimo 600 milijonov sadnih dreves v Sloveniji. In do 2025 bo Slovenija postala sadovnjak in cel svet ti bo ploskal. Pa meni tudi. In te vabim, da priješ tlele v Zlato jamo, ki je šolski primer rodovne posesti, kako bo urejena Slovenija. Ne bomo imeli več nobenih industrij, sploh ne glifosata, nobenih kemikali, 80 tisoč kemikali se je treba znebiti. Žal si naletel na katastrofalno stanje, si pač obul prevelika čevlja, ampak glede na to, da so oba dva prijatelja Sašota Hribarja, boš lepo šel do mene, pa se bo pametno zmenila, kako bomo to izvedeli. Stopnja brezposelnosti bo 2025 nič odstotna in v Sloveniji bojo komandirali Slovenci. Ne Srbi, tako kot zdaj, niti ne NATO, tako kot zdaj, in niti ne Merkelca, tako kot zdaj, in niti ne Papež, tako kot zdaj. In te pozivam, da čim prej pošleš enega od obveščevalcev do mene, Damirja Črnca, ki so govorili na Facebooku, da se bomo tole pametno zmenili. Pa lahko si že kar čestitaš, kaj imaš mene, da sem se tle rodil v Sloveniji. Zdaj predvidevam, da boš v treh dneh enega poslal, glede na to, da imate najboljšo obveščevalno službo na svetu. Marjan Šarec, mi smo rešeni, samo enega, mi pošli sem, Damirja Črnca hočem. Ajde, živijo.